Novomeški Krki sta na prireditvi, nekateri so se zahvalili krvodajalcem jubilantom in razglasili najprostovoljca, nastopila oče in hči, Goraz Čepin in Ditka. Pevka, kitaristka in komponistka Ditka gradi svojo glasbeno zgodbo s prav tako glasbeno podkovanim očetom. Ustvarjata pa kombinacijo glasbene poezije znanih slovenskih pesnikov in avtorske glasbe v angleškem jeziku. Usoda pa ve za križ potja in mnoge neznane smeri. Še sveže so zjutraj novice, po ulici kroza diši. Sno tiho se pesem začinja, najlepši si konečeni. Ne plujejo lani po srečo, ne vlaki so puni želja. Ne vodijo cesto do cilja. Just see.